Evropa osebno. V začetku februarja sem se odpravila na službeno pot v italijansko Brešo. Načrt je bil, da spoznam naključne mlade Italijane in jih zaslišim, kako danes živijo mlajše generacije v Italiji. Kakšna je njihova izobrazba? Imajo po šolanju lažjo pot do službe? Kako je stanovanjsko politiko? Skratka, ali imajo mladi v Italiji upanje za prihodnost? V prvi oddaji posebne serije Evrope osebno sem gostila moškega, ki je za seboj pustil vse in dobesedno odšel s trebuhom za kruhom. Allora, io mi chiamo Antonio, ho 30 anni e vivo a Brescia, ma sono originario di Reggio Calabria. Povsem nedogovorjeno sem spoznala 30-letnega Antonija, ki že nekaj let živi v Breši, rodil pa se je v kraju Reggio Calabria, prav na prstu italijanskega Škornja. V tako imenovanem Mezzogiornu, Meridionalu ali Južni Italiji po naše, kjer so možnosti za uspeh majhne, tudi zato se mladi, kot je Antonio, selijo na sever. Mi sono trasferito a Brescia proprio per lavoro, per cambiare aria, diciamo. V Brešo sem se preselil ravno zaradi dela, morda tudi zaradi spremembe okolja. Najprej moram poudariti, da je dom vendarle dom in zame bo to vedno Reggio Calabria. Zavedno bo ostalo v mojem srcu, ampak v življenju je treba sprejemati tudi težke odločitve in če doma nimaš priložnosti, jih iščeš drugje. Nažalost na jugu Italije ni dela. Tam je tudi nižja stopnja izobraženosti, vlada kriza zaposlovanja, ni motivacije, ni perspektive. Alla fine le differenze che trovo, sì, a Reggio purtroppo non c'è lavoro. C'è tanta, ma tanta crisi. In če kar takoj pogledamo statistiko selitve Italijanov z juga na sever in v tujino, so številke res visoke. V zadnjih 10 letih je Južno Italijo zapustilo 762 tisoč mladih, starih od 15 do 34 let, od skupno skoraj milijona Italijanov, ki so zapustili državo. Po podatkih italijanskega statističnega urada Istat je jug med letoma 2012 in 2021 zapustilo skoraj 125 tisoč diplomantov, starih od 25 do 34 let. Od tega se jih je skoraj 100 tisoč izselilo v regije osrednjega severa. Selijo se največ zaradi boljših pogojev dela, višjih plač in primernih zaposlitev. A nord, ben o male, nel 2024 ancora oggi si trova qualcosina di lavoro. Na severu je še vedno možnost, da najdemo zaposlitev, da si ustvarimo življenje, ampak res pogrešam družino in če me vprašate v kraju, nič ne premaga morja. To pogrešam in tega se ne da nadomestiti. Per me il mare è il mare, non si cambia con nessuna cosa al mondo. Če pomislimo na mlade Italijane, ki so prisiljeni zapustiti dom, vemo, da je to lahko tudi 1000 km stran. Tudi Antonio je šel 1200 km severneje v Brešo. Čeprav je star šele 30 let, ima za seboj že več kot pol življenja delovne dobe. Io posso dire la mia esperienza come vivo io perché alla fine sono un ragazzo che diciamo è stato anche fuori per lavorare, quindi sono cresciuto abbastanza in fretta. Povem lahko svojo izkušnjo, to niso izkušnje vsakega Italijana, tudi ne vsakega prebivalca juga. Zelo hitro sem odrasel, pri 30 letih imam že veliko delovnih izkušenj. Delati sem začel že pri 13. Sprva sem bil pomočnik picopeka, nato sem jih pekel že sam. Na neki točki sem se odločil, da preizkusim srečo v tujini. Delal sem v Avstriji, plača je bila dobra, ampak pogrešal sem svoj dom. Zato sem se vrnil v Italijo, vendar ostal na severu. Spet sem delal kot picopek. Potem sem bil 9 let skladiščnik v proizvodnji oblačil in zdaj, pri 30-ih, sem se znašel v svetu železnic. In zdaj mu je tu na severu postalo udobno. Ko ga vprašam, kako si lahko denimo privošči boljše življenje, pravi, da mu je dovolj že to, da si lahko privošči hrano, bivališče, tudi kakšen izlet. Skromen, vendar realen pove, da si sicer svojo plačo nikakor ne more privoščiti nakupa stanovanja. Računam, da bo na severu najemnik, nekoč pa si bo s prisluženim denarjem lahko kupil nepremičnino doma, na jugu Italije. Hiše na jugu stanejo veliko manj kot na severu, morda celo za polovico manj. Tam najdemo tudi 4-sobno stanovanje za 150 tisoč evrov. Če pa hočem tu v Breši kupiti prav tako 4-sobno stanovanje, bom moral za to odšteti najmanj 400 tisoč evrov.
Kje naj jih dobim? Kdo lahko to sploh kupi? O tem se sprašujemo tudi pri nas, ker tudi če si želi stanovanje kupiti par, oba z dobrima plačama, je skoraj nemogoče dobiti kredit za takšno vsoto. Kaj šele, da bi imeli denar? Tako da je na mestu vprašanje, kdo to kupi? Allora, qui a Brescia, diciamo che ancora si può acquistare qualcosina. Tu v Breši, ki je 100 km stran od Milana, se morda še kaj najde za nakup. Živim v najemniškem stanovanju. Plačujem 750 evrov na mesec za dvosobno stanovanje, za 60 kvadratnih metrov. Za takšno velikost bi v Milanu moral odšteti do 1200 evrov. Skoraj celotna plača gre samo za najemnino in to bremeni predvsem mlade, ki pridejo sem študirat, pa si ne morejo privoščiti prenočišča. Kako si boš kot študent plačal najemnino, če si jo stežka privoščimo tudi zaposleni? Pagare almeno 200-300 euro, non dico che devono pagare 1000 euro, come fanno sti giovani di oggi pure a pagare 1000 euro, nonostante debbano studiare. To mi je pritrdilo tudi več drugih mladih prebivalcev Breše, ki so povedali, da je za mlade tudi zaposlene težko najti karkoli ugodnega za bivanje. Tudi njihove povprečne plače niso bistveno više kot pri nas, pravijo. Ob tem Antonio doda, da tudi nakup kakšnih luksuznih dobrin, med katere po njegovem spada avtomobil, pri mladih ne pride v poštev. Kar pa po drugi strani označuje za dobro, saj se morajo tako večkrat odločati za vožnjo z javnim prevozom. Antonio se, kot številni drugi pripadniki mlajših generacij, namreč zaveda okoljskega onesnaževanja in zato tudi stremi k bolj trajnostnemu življenju. Sì, per quanto riguarda più che altro l'inquinamento, infatti adesso la ferrovia sta adottando altri metodi per quanto riguarda proprio l'inquinamento. Spodbujamo k razmisleku, da bi se ljudje več vozili z vlakom in manj z avtomobilom. Tudi kar zadeva onesnaževanje, je veliko bolje potovati z vlaki. Zdaj delujem morda kot oglasni pano za železnico, ampak je res. Pri nas tudi že razmišljajo o vlakih, ki bi vozili na vodik. Ampak ne vemo, kdaj v prihodnosti se bo to zgodilo. Jaz delujem pri tovornih vlakih, ne potniških, ampak tudi tu se obračamo k elektriki, vse manj je vlakov, ki bi vozili na dizelski pogon. Con il diesel, ma si va elettricità, diciamo, bene o male, al 100%. Antonija sploh ne bi spoznala, če se tudi sama ne bi odločila za prevoz z vlakom in če moj vlak ne bi imel zamude. In čeprav me je ob nakupu vozovnice aparat obvestil, da bo zamuda, sem si med pogovorom z Antonijem želela, da bi ta zamuda trajala dlje od napovedanih 5 minut. Kdo pa je rekel, da bo samo 5 minut zamude? Šalim se, ampak res pa je, da je v tem obdobju veliko zamud, ker popravljamo železniško infrastrukturo, sploh za hitre vlake. Prenavljajo tudi številne postaje, običajno so vlaki kar točni, 5 minut je še sprejemljivih. Mi smo pa ravno Japonska, kjer te odpustijo, če imaš le sekundo zamude. Anche un secondo di ritardo li diligenziano, però. In v isti sekundi, kot je to Antonio izjavil, se je na tirih pripeljal vlak, ki me je popeljal do Verone. Antonio sem na hitro odzdravila, mu zaželela vse dobro, predvsem, da bi si lahko ustvaril točno takšno življenje, ki ga je prišel iskat na sever Italije. Njegov poziv politikom je naj poskrbijo tudi za zanemarjen jug Italije, da se mladi kot je on ne bodo množično izseljevali, da bo življenje tam privlačno in da bi se težnja preseljevanja morda celo obrnila in bi se severa selili v južno Italijo. Grazie mille! Evo, devo andare! Vsebina je del projekta I Know EU. Tu EU 2024, ki ga sofinancira Evropska unija.